predlog novega zakona o visokem šolstvu že v uvodu se zelo eksplicitno umesti v nadoločeno politično oziroma ideološko pozicijo, čeprav poskušajo govoriti stališča javnega dobrega, ampak recimo že koncepti, ki jih uporablja, zelo očitno izhajajo iz neke določene ideološke in politične pozicije in sicer bolj natančno, čeprav ta zakon uvaja leva vlada, bolj natančno izhaja iz neoliberalne politične in ideološke pozicije, posebej govorimo o konceptu človeškega kapitala. Se pravi, po tem zakonu oziroma po vodu, kjer uvaja, kjer poskuša uvesti nek splošen družbeni kontekst razvoja visokega šolstva, položaja in razvoja visokega šolstva, govorijo o povečanju in o plemenitenju človeškega kapitala v Sloveniji. Zdaj, če pogledamo malo nazaj v zgodovino teorij človeškega kapitala, zelo hitro vidimo, da se pojavijo konec 50-ih v Združenih državah Amerike, znotraj univerze, znotraj danes že zelo glasne univerze v Chicagu, na kateri kasneje predavajo Milton Friedman in podobni ugledni neoliberalni ekonomisti in sicer se pojavi v kontekstu ekonomskega raziskovanja, neoliberalnega ekonomskega raziskovanja področji, ki niso neposredno povezane z ekonomijo. Tako da koncept človeškega kapitala v tej prvi fazi v 60-ih letih 20. stoletja naredi nek most med striktno ekonomsko teorijo in splošno družbeno teorijo oziroma omogoči, da se odprejo tudi druga družbena področja za ekonomsko teorijo, ki pa ni katera koli ekonomska teorija, ampak je točno določena, ki ima svojo politično in ideološko orientacijo in ta politična in ideološka orientacija je usmerjena proti kakršnemu koli javnemu, kolektivnemu, solidarnemu družbenemu upravljanju z šolskim in visokošolskim sistemom in zagovarja prosti trg in potrošniško izbiro. Se pravi, tukaj je ta populističen moment teorij človeškega kapitala, kada bodo politike s tem povezane politike omogočile večjo potrošniško izbiro, večjo avtonomijo posameznika, ampak v bistvu gre za obratno, gre za razgrajevanje vsega, kar je družbenega in solidarnostnega, o čemer se lahko prepričamo, če recimo iz voda preskočimo dobrih 100 strani v predlogu novega zakona o visokem šolstvu in pridemo do dela v šolnine, kjer se poskuša povečati uvajati šolnine na redni študij in povečati njihov obseg na do 40%. In dan zelo jasno vidimo, kako ta splošna ideološka podlaga koncepta človeškega kapitala v bistvu hkrati nastopa kot argument na šoline, kot v smislu, da morajo študenti sami prevzeti odgovornost za svoj študij, za svoje finance, kot v smislu vsaj v teh 40% vseh vpisnih mest, za katere predvideva novi zakon o visokem šolstvu, da bodo plačljiva, za njih naj bi odgovornost za financiranje njih naj bi prevzeli individualno študenti, s čimer se pomembno spreminja sama percepcija študija, saj v teh 40%, ki naenkrat ni več univerzalna, splošno dostopna pravica, ampak individualni privilegij. Se pravi, samo najboljši študenti bodo lahko, oziroma malo več kot polovica najboljših, bo lahko enkrat študirala brez plače, medtem ko vsi ostali si bodo morali ta študij plačevati sami.